To glede slovenskih filmov, včasih so veljali za obrobne, zdaj je njihova gledanost dobra, smo tu napravili napredek. Lahko govorim za naš kino. Slovenski filmi so ne samo gledani, vsako leto so najmanj en tudi na lestvici 10 najbolj obiskanih, so tudi na lestvici najbolj obiskanih v vseh teh 15 letih, je Razredni sovražnik na primer med najbolj gledanimi v teh 15 letih. Tako da pri nas, v Kinodvoru, je slovenski film zelo se dobro počuti, gledalci pa tudi z njim, tako da ne vidim nobenih težav na tem področju. Letos praznujete, kot so že povedala, 100. obletnico prve projekcije in 15. obletnico mestnega kina. Ste zadovoljni s stanjem in katero smer razmišljate za prihodnje? Zelo smo zadovoljni. Ko smo malo pogledali številke, smo ugotovili, da smo imeli povprečno vedno več kot 100 tisoč obiskovalcev. Ta naš čudovit dosežek so pač leta korona mečkan zdesetkala, ampak to pomeni 1,5 milijona obiskovalcev v 15 letih. Povprečno imamo 2200 projekcij na leto, prikažemo do 360 ali več različnih filmov in filmskih programov, ko rečem filmskih programov, to pomeni, da kratke filme štejemo kot eno enoto, a ne, to sprav bi jih bilo še več različnih filmov, ponovim. Tako da mi smo zelo zadovoljni, očitno so zelo zadovoljni tudi naši obiskovalci, česar se zelo veselimo, ker brez njih nas ne bi bilo. Načrti pa tako, kot sem omenila, očitno je, da Ljubljana potrebuje in zmore dodatna platna oziroma dodatne dvorane, tako da načrt minipleksa v podhodu Ajdovščina, bomo rekli, vsi ga že nestrpno čakamo. Kdaj? 2025 je leto? Zaenkrat je to časovnica, ja. Dobro. 15 minut so namenila temu pogovoru, 15 minut za 15 let čestitke, seveda pa bi bilo lahko še precej več. Pa naj bo to tudi dobra želja za prihodnje. Hvala Metka Dalič, da ste si vzeli čas in srečno še naprej. Hvala vam. Tokratno epizodo ob 8 sva pripravila urednica Jolanda Lebar in voditelj Matej Kralj.